Dober dan in toplo pozdravljeni na današnji kavi s Tamaro. Za tiste, ki se še ne poznamo, moje ime je Tamara Belšak in sem vaša gostiteljica tukaj v strastnem življenju. Prosim samo komentirajte, da vidim, če se slišimo, če se vidimo dobro. Aha, komentarji so tukaj, super. Tako da, namen današnjega javljanja v živo je, da podelim smernice intuitivne napovedi meseca oktobra. Pripravili se bomo na teden. In to je v bistvu to, ker veliko imam za podeliti z vami, kakšne bojo energije in kako upravljati v bistvu s temi energijami, da lahko dosežemo svoje namene radostno. Še vedno ne gre samo za to, kar se globalno dogaja, ampak gre tudi za to, kako mi upravljamo svoje življenja. Bistvo, kar jaz čutim zadnjih 3 mesecev tega leta je, da gremo še globje, da lahko dobimo širino in da se dejansko začnemo metati ven iz svojega polja vse, kar ni naše, oziroma vse, kar nas drži v 3D tej matriki in da se od tega odklapljamo. Tako da srčno pozdravljeni, kdo je z nami, sam zapišite v chat. Silvija, hello, dobrodošla, čudovito. Kdo je še, zapišite kaj v chat, kako ste. Jutro, Nataša, srčen pozdrav tudi tebi in pa še vsem ostalim, ki se priklapljate. Prosim, podelite morda, kako ste. Kakšna so vaša pričakovanja do oktobra, kakšne načrte imate, kajti intuitivna napoved meseca je namenjena temu, da vam pomaga lahkotne uresničevati svoje namene skladno z tem valovanjem, ki je na voljo. Ja, to sem samo hotela še povedati, preden sem se priklopila, je prišlo, ne, sporočilo, kako hitro se pravzaprav čas obrača, kako hitro. Se mi zdi, da sem komaj prejšnji teden delila intuitivno napoved meseca septembra. Ampak zakaj je to dobro? Stvari zelo hitro potekajo, ne? Ta fluidnost je vedno hitrejša in to je dobro zaradi tega, ker lahko tudi recimo pomankanje v zelo kratkem času zelo hitro lahko spremenimo v obilje, ne vem, slabo počutje, dobro počutje in tako naprej. Stvari se skratka so sposobne hitro odvijati. Angelca, srčen pozdrav iz mojega srca v vaša srca, naj se pretaka neskončna in brezpogojna ljubezen, čudovito. Zdravo, Marjo, hvala za naročilo, sem videla, da je prej prišlo za naročilo koledarja. Ok, gremo kar v intuitivno napoved meseca. Ja, če se spomnite, in upam, no, da ste sejali septembra semena, tisti, ki vseeno sledite bolj natančno temu, kar delamo o ponedeljkih tukaj v skupini strastnega življenja. Če ste sejali semena, bodo ta oktobra resnično obrodila sadove. Tudi če se vam sedaj še ne kažejo ti sadovi v takem polnem sijaju, dajte jim možnost, da obrodijo oktobra. Ne jih blokirati svojo energijo za zunanjimi vdori energije in za tem, da ste bombardirani mogoče z več temi negativnimi vplivi, ki so vse posod okrog. Dajte si postaviti svoje energijsko polje in ga prečistiti, kar tudi prinaša ritual meseca oktobra. In ta ritual, ki je v tokratni napovedi, potrebujemo vsi, in upam, da tisti, ki ste naročniki celotne intuitivne napovedi, da ga boste postavili in izvajali to piramido svetlobe. Tisti, ki pa nimate, pa vas srčno vabim, da postanete naročniki celovite intuitivne napovedi meseca. Ja, kaj je pri meni obrodilo sadove, z velikim ponosom sem podelila svoje avtorsko delo, in sicer koledar Radost 2022, namizni koledar z delfini, nosilci zavesti, radosti z njihovimi sporočili, z intuitivnimi, zelo kratkimi intuitivnimi nasveti za vsak mesec, ter posnetek meditacije Blu-ray, ki je meditacija 6. dimenzije. Več o tem bom podelila v posebnem javljanju, ker mislim, da si
Tako le da res zasluži svoj parti, tako da bom enkrat naslednji teden imela parti z delfini, kjer bom posebej vam pokazala tudi koledar in več povedala o meditaciji Blu-ray, kaj prinaša. Tako da, ja, daj zapišite malo večer, dajmo to energijo res manifestacije, konkretne materialne manifestacije spodbuditi. Zapišite v čat, katere plodove boste nabirali oktobra. Dajmo energijo, lahko pogledam, lahko postavite tudi vprašanje, ker gre za čisto konkretne zadeve. Oktober je mesec velikih, velikih priložnosti. Tako da, čeprav bo mogoče zelo volatilno ekonomsko, stvari bodo prihajale na dan, strahovi se bodo želeli vtisniti v naše polje, ampak zapomnite si to, oktober je mesec velikih priložnosti. Zaradi tega, ker kaj se lahko dogaja zaradi izjemno nizkega vibracijskega stanja kolektivne zavesti, se lahko izmika razumevanje naših osebnih zmag, ki pa oktobra ne bodo zanemarljive. Zato pejte v sebe, zaprite svoje polje, ne, pred temi vsemi nizkovibracijskimi zadevami, in pojdite v neko kontemplacijo tega, da zgradite znotraj sebe ponos na to, kaj vse ste dosegli. Mi smo se za to, kar se danes dogaja, pripravljali, vsi, ki delamo pač na sebi. Tako da bodite ponosni na svojo vztrajnost, na svoje samozaupanje, na svoj pogum, ker te kvalitete in ta moč, ki jo boste črpali iz teh vrednot, bodo nas oktobra osvobajali nekih spon, ki nas držijo v tem, s čimer smo se morda še septembra borili. Tako da predlagam, da to bolj ozavestite in si to kar zapišete v tem uvodnem delu intuitivne napovedi, ki je na voljo vsem na mojem blogu, je zapisano, kako lahko to bolj ozavestite. Bomo mogoče oktobra še več časa tej temi posvetili. Vas pa vabim, pejte na blog in si vzamite mogoče 10 minut časa in naredite to po navodilih ali mogoče malo bolj intuitivno po svoje. Tako da, ja, prišle so tudi informacije, da se bo politično pričelo čiščenje, ne samo lokalno, ampak tudi globalno. Zelo sem radovedna glede tega, kako bo to izgledalo. Pustim se prijetno presenetiti. Ekonomsko bo oktobra izjemno volatilno obdobje. Zakaj, ne, to čutim? Stari sistemi bodo postajali še bolj izčrpujoči kot doslej in bodo od nas zahtevali še več energije, zato da lahko oni preživijo. Zato srčno svetujem, danes se pričnite osvobajati starih sistemov, ne? In ko boste energijsko, miselno se osvobodili, se bodo pojavljale te izjemne priložnosti, ki jih bo oktober ponujal. Tako da si za vse tiste, ki ste morda korak pred časom, bo pa dejansko oktobra prišla ta ekonomska osvoboditev. Na kak način? Morda bo zaživela ideja, ki je tlela, se razvijala že nekaj časa. Morda boste zaživeli svobodneje. Recimo, ne vem, ne boste rabili več hoditi službo od 8 do 4, ne? Drugačne oblike dela in sodelovanja se bodo pojavljale. Morda se vam bodo pa preprosto obrestovala pretekla finančna vlaganja. Tako da oktober bo to zadevno lep mesec, poln priložnosti. In če se boste o teh stvareh želeli s kom bolj natančno pogovoriti, ne, ali pa dogovoriti neko sodelovanje, poskrbite za to, da bo ta komunikacija čista, da bo potekala iz polja ljubezni in moči, ker taki dogovori bodo padali oktobra na plodna tla. Če ne boste imeli tega občutka, preverite, ali so bile informacije razumljene in ali ste frekvenčno oboji usklajeni na tej vibraciji ljubezni. Kajti odpirale se bodo zlate priložnosti, vendar pa kot zmeraj, ne, tam, kjer je veliko svetlobe, je na drugi strani tudi veliko teme,
živimo še zmeraj v svetu polarnosti, zato se bo na eni strani zdelo, kot da se dobesedno rušijo tla pod nogami, na drugi strani pa se bodo odpirale te zlate priložnosti. Tako da še zmeraj je potrebno delati na tem, da se okrepi zaupanje v to, da obstaja neka skupno polje, neka višja zavest, ki skrbi za to, da so stvari tako na Zemlji kot v vesolju ostajajo uravnotežene in da imamo mi kot posamezniki veliko večji vpliv na to, kot smo morda mislili. Del zavesti smo tudi mi in zmeraj lažje se bo na njo priklapljati, na ta univerzalni internet, zato se bo tudi množilo razumevanje tega. Posledično bo prišlo do rušitve starih stvari. Zakaj? Ker morajo odmreti, ker se energijsko ne bodo več skladale s tem. Ta prehod najbrž ne bo enostaven, ker če se od leta 2012 pa do danes recimo bolj zavestno ta prehod vzpostavlja zelo počasi, pa zelo nežno, pa morda celo smo bili tisti, ki delamo na sebi preveč, na nek način zaviti v vato, zdaj ta prehod ne bo več tako enostaven, ker ne bo šlo za počasno transformacijo. Vendar pa pozitivna stvar tega je, kar sem začutila skozi intuitivno napoved, da bodo mogoče bo vredo, ker bojo nekatere stvari dogajalo se bo, da bodo nekatere stvari preprosto prenehale ostajati v naši zavesti. Se pravi, enostavno jih več ne bo in se z njimi tudi ne bomo rabili več ukvarjati v svojem umu, v zavesti. Še zmeraj pa bo to, kar je izjemno materialnega, skozi tisočletja zasidranega v sisteme delovanja človeške družbe, težko kar naenkrat izkoreniniti, transformirati. Ta proces že poteka, vendar pa čutim, da morajo korenine odmreti, da se lahko sistemi spremenijo in to je najtežje, kako bodo te korenine lahko odmrle, tako da enostavno ne dobijo več hranil. Hranila smo mi, svojo energijo, mislimi, dejanji, strahom, jezo in pa z vsem pač posledično, kar naša energija proizvaja, kar se pač pošilja v te korenine. Tako da, korak zaupanja je oktobra nujen. Oktober je čas, ko je potrebno narediti ta korak zaupanja. Kaj prihaja mi zdaj še tu, ko to govorim? Spustite kontrolo, spustite nadzor nad tem, da je potrebno vedeti za vsak, ne vem, 10-20 korakov naprej, kaj se bo zgodilo, zato da imamo to mrežo varnosti. Ne? Oktober ni tak mesec, potrebno je iti naprej in na to razmišljati o tem, kako in kaj bomo počeli v tem nadaljevanju. Še zmeraj ni to, da skočiš iz letala brez padala, ne? Vendar skoraj bi rekla, da ta energija zadaj za tem sporočilom koraka zaupanja je taka, da enostavno skočiš iz letala brez padala in verjameš v to, da te bo nekaj ali nekdo ujel. Vendar dejansko ne tega narediti, ne skočiti. To ni nasvet za to, da vsi gremo na letalo pa skočimo iz njega brez padala, ampak metaforično gre za ta nivo koraka zaupanja, ki je oktobra pomemben. Merkur je v retrogradnem gibanju ponovno do 18. oktobra, zato se lotite pospravljanja, zaključevanja projektov, vsega, s čimer ste morda sedaj odlašali. Vse, kar ste pripravljali septembra, bo rodilo kvalitetne sadove, tako da pogledajte, kaj še lahko naredite, da bodo ti sadovi še bolj kvalitetni. Ne podpisujte pa čisto novih pogodb, razen če ste o njih se že prej dogovorili. Zato, ker kaj čutim, ne? Predvsem, kako jaz čutim ta mesec Merkur v retrogradni. Čutim ga kot varovalko tega, da če se bomo mi napačno odločali, se pravi, če se bomo, kaj to pomeni, če se bomo odločali na podlagi strahu, pa manjšega zla in tako naprej, bodo stvari blokirane. Se pravi, dobra varovalka je tokratni Merkur v retrogradni,
Sicer je zmeraj dobra varovalka, ampak tokrat je to še bolj izpostavljeno. Tiste stvari, ki pa so skomunicirane iz čistega polja zavesti, iz miru, iz radosti, pa se bodo pričele odvijati naprej in bodo še bolj podprte. Gre za vse poslovne, poklicne zadeve, nepremičninske, investicijske zadeve, pisne, ustne dogovore, skratka, na vseh nivojih. In ja, še enkrat podarjam, če si do sedaj niste upali narediti tega koraka zaupanja, ga je oktobra skoraj nujno, nujno narediti, to prihaja ponovno kot spomnik na to, da nečesa, in to je zelo pomembno, nečesa zelo zaželenega ne moremo ustvariti, če temu tudi 100-odstotno ne zaupamo. In to je ta, tako se manifestira ta metafora skoči iz padala, skoči iz aviona brez padala. Če nečemu, čemur stremiš, 100-odstotno ne zaupaš, tudi ne moreš ustvariti. Okrepi torej zaupanje vase, v svojo intuicijo, v svoje odločitve. Temu je tudi namenjen program strastnega življenja, intuitivni vodja. Tako da usmerjate se vase, bolj oktobra držite energijo pri sebi, vse svoje fizične zadeve, kot so telo, dom, vrt, ravnanje z denarjem in drugimi materialnimi stvarmi, držite pri sebi. Oskrbite se z vsem, kar vam bo po naravni poti pomagalo ohranjati visoko psihofizično vibracijo. Ostajajte prizemljeni in zelo budni. In zavedajte se vsega, kar se dogaja v vašem polju in vašem širšem okolju, pa tudi globalno. Se pravi, ne si metati peska v oči, da je vse super v tem lepem svetu pete dimenzije ali kakorkoli. Mi moramo vedeti, kaj se dogaja. Hkrati moramo biti pa toliko močni ali pa zaščiteni. Naše polje mora biti zaščiteno, da to ne vpliva na njega in nam niža vibracijo. Obrod se stiska, verjetno to čutite. Občutijo ga tisti, ki ga vibracijsko še lahko občutijo. Se mi zdi, da je to zelo pomemben stavek, ne? Negativne stvari občutijo samo tisti, ali pa slabe stvari občutijo tisti, ki jih vibracijsko še lahko občutijo, ker del sveta je že šel naprej. Ja, srčno vabljeni ta četrtek na meditacijo 12 čaker. Kajti z namenom tega, da se čisto v celoti uspemo odklopiti od 3D matrike sveta, sem razpisala tri online meditacije, ki postopoma gradijo to, da se lahko potem v tretji meditaciji odklopimo od matrike 3D sveta. Ta četrtek ob 7 zvečer online meditacija z menoj v živo 12 čaker, srčno, srčno vabljeni. Zdaj pa se sprehodimo še skozi ta del intuitivne napovedi, ki je plačljiv. To pa so prednosti, izzivi in pa meseca oktobra in pa kam usmerjati svojo energijo, da lahko dosegamo cilje. Medtem ko gremo naprej, pa sam zapišite še, kdo je še z nami. O, Petra, Erika, Milena, Ana, super, super, me veseli. Tina, sem že pripravljena, komaj čakam. Super, Tina. Vsi smo, in to je poudarjeno v oktobru, duhovni bojevniki in potem bomo prebrali nekaj iz tega priročnika, bojevnika luči. Oktobra je ta energija izjemno, izjemno poudarjena, tako da gremo naprej, ne? Tako rečejo, fighting. Ampak mi gremo z ljubeznijo in z lepo energijo. Ja, prednosti meseca oktobra. Oktober prinaša zaščito vsem, ki bomo naredili ta korak zaupanja, in pa tudi eksponentno rast moči, svetlobe in posledično dviga vibracije, ter seveda posledično večjega pritoka obilja. Ampak, kaj se lahko zgodi? Kot bitje večje svetlobe lahko pritegnemo tudi močnejšo temo. Zato bomo oktobra pri dvigovanju vibracije in delu svetlobe še posebej podprti. In ko bomo naredili ta korak zaupanja, bomo lahko začutili še večjo globino ali pa večjo to neko mojstrstvo in se zavedali moči in zaščite te božanske ljubezni, ki jo bomo lahko tudi izkušali. Ja, oktober bo tak mesec. In
Do oktobra so morda razne niže vibracije energije še lahko motile našo pot, oktobra se bo to zaključevalo, zaradi tega, ker bo v tem pretoku več energije ljubezni in sočutja. In tudi vsem, ki morda kakorkoli delate, posvečate, fokusirate se na energijo ljubezni in sočutja, skupaj s to duhovno rastjo pa prihaja tudi večja odgovornost, tako da potrebne so nove veščine za to, da lahko nadaljujemo svojo pot samorazvoja in širitve zavesti, kako jih bomo zaznali kot radost. Radost začutimo. Lahko jo začutite v stiku z delfini, zelo enostavno. Moja meditacija Radost z delfini je še zmeraj brezplačno na voljo. In pa tudi ta koledar, ki prihaja za leto 2022, vibrira na vibraciji radosti. Ampak še enkrat, kako boste zaznali, ali so to prave veščine, ali je to prava stvar, ki jo želim nadaljevati. Ravno prejšnji teden sem se z eno bivšo stranko pogovarjala, ki je rekla, kam naprej gre sedaj. In ali je to prava pot ali ne, za njo bi lahko recimo primerjala z tem, ali občuti ob tem radost ali ne. Tako da radost, ki jo prinaša, govorimo o radosti, ki jo prinaša občutek osebnega mojstrstva in osvoboditve iz okovov strahu. Energija oktobra bo zelo podporna to zadevno. Tako da, mogoče opozorilo pač, ko smo sposobni akumulirati in stopiti v pretok z večjo količino svetlobe, pritegnemo tudi več temnih energij. To je lahko kompliment, ker vemo, da smo naredili nek nov nivo razvoja naprej, lahko pa je seveda tudi izziv. Veliko ljudi se ob tem ustraši, jaz nimam tega občutka, da če bo do tega prihajalo, da se bodo ljudje, pa vsaj vi, ki ste v strastnem življenju, ustrašili, vendar zato, ker vedite, da bo energija oktobra vas podprla in preprečila vsakršno vmešavanje, brez vašega privolenja. Torej, zelo pomembno, to še podelim iz tega, ki nas bo podpirala. Če ste na nezavedni ravni morda dali dovoljenje, da komorkoli, ne, vidnemo ali nevidnemo svetu, ga lahko kadarkoli prekličete, ker imate svobodno voljo, vendar, ko to počnete, počnite to ne iz polja strahu, ampak iz polja miru, sočutja in spoštovanja v kombinaciji s postavljanjem jasnih mej in razumevanja principov energijske zaščite. To lahko seveda dosežete z online meditacijami. Prvo imamo to četrtek, ta četrtek, vsak mesec bo ena do konca leta. Vam bo pa pri tem izjemno pomagal tudi ritual meseca oktobra. Definitivno ta ritual vsi potrebujete. Tako da za tiste, ki ste naročniki intuitivne napovedi, definitivno naredite ta ritual. Večkrat poglejte, ali ga je potrebno obnoviti, narediti. Tisti, ki pa še niste naročniki, pa samo da povem, ta naročnina je pravzaprav simbolična. Gre za naročilo 12 intuitivnih napovedi, celovitih, seveda meseca, kar stane na letnem nivoju 24 evrov, se pravi 2 evra za eno napoved, približno. Ravno toliko, da pač lahko vzdržujem sistem, da lahko se posvetim pisanju, tu noter je veliko energije in dela vloženega, pa tudi sistemi morajo podpirati, da lahko to objavljam. Tako da, gremo naprej. Svobodna volja bo v ospredju ali pa zavedanje tega, kaj to v resnici pomeni. Samo da zaključim tu, kje nas bo energija podprla, pa grem naprej na izzive. Če vam katerokoli bitje v fizičnem ali duhovnem svetu reče, da nimate izbire, nemo verjet, ste bitje svobodne, smo bitja svobodne volje in izbir je zmeraj nešteto na voljo. In ko se tega zavemo, lahko takoj vzamemo svojo moč nazaj. Zavedanje je izjemno pomembno, česar vsaj pri meni stvari tako delujejo, pa vidim tudi, da je to zelo pomembno, česar ne znamo ozavestiti, težje transformiramo. Tako da toplo svetujem, da oktobra posebej skrbno izbirate sočutje, mir, ljubezen, ter tako kreirate višji potencial za razvoj radosti
in obilja, ki bo na voljo. Seveda, vsak mesec pride tudi za svoje vrstnimi izzivi. In tukaj ta največji izziv bo ta korak zaupanja, ki ga je potrebno narediti. Gre za klasično zgodbo potovanja junaka ali junakinje, kjer v bistvu se je potrebno nečemu odpovedati, nekaj žrtvovati in se predati pač služenju višjemu dobremu. Ponavadi smo k temu poklicani nehote, ne, ampak se zgodi, ne, in potem pridemo na drugi strani ven boljši na nek način. In to bo izziv. To bo izziv v oktobru. Se pravi, izziv bo ta pot usode, po kateri stopamo prav vsi, kajti oktober se kaže kot pot bojevnika ali bojevnice, bojevnika ali bojevnice svetlobe. Tukaj gre predvsem za vojno vrednot in duhovno vojno, sredi katere smo, in za lažji preboj skozi izzive, ki bodo na tej poti oktobra. Svetujem, da si postavite naslednje vprašanje. Česa potrebujem več? Odgovor naj pride iz vašega srca. Morda bo prišel odgovor, da potrebuješ več poguma, modrosti, fokusa, inteligence, srca. In ko prejmeš ta odgovor, se predaj božanskemu vodstvu. In res vam predlagam, usedite se sami seboj, naredite meditacijo, povežite se z virom in vprašajte, česa potrebujem več. Kajti, ko prejmete odgovor in se predate božanskemu vodstvu, vas bo ta bojevnik ali bojevnica svetlobe v vas vodila ali vodil do uspeha z velikimi začetnicami. In izziv bo tudi v tem, kako v ospredje priklicati svojega duhovnega bojevnika ali bojevnico, ampak ravno kar sem podelila en od načinov, kako lahko to naredite. Da vidim, kaj še je tak pomemben izziv. Ja, to mogoče za duhovnega bojevnika ali bojevnico ni pomemben samo cilj, tako da ne se preveč fiksirati na svoje cilje, ampak je pomembna tudi pot. Spomnite se na to, ko bodo izzivi prihajali, da si zaslužite najboljše in vse, s čimer se borite, vzemite pod drobnogled. Kaj, zakaj se vi s tem borite? Ker to najbrž ni usklajeno z najvišjimi vrednotami in integriteto duhovnega bojevnika ali bojevnice. Tako da neko revizijo tega je potrebno narediti. Zapomnite si, da ni stvari, ki je ljubezen in svetloba, ne morete pozdraviti, in pa vibracija radosti. Ja, sprašujte se, kako sem lahko del rešitve. Ne dopustiti, da vas problemi posrkajo vase. Vedno se vprašajte, ok, vidim, da problem obstaja, kako sem lahko del rešitve. In spet naj pride ta božanski odgovor do vas in potem seveda sledite tej rešitvi, implementirate jo v praksi in pa tvegajte. Potrebno je narediti ta korak zaupanja. Tvegajte in pričnite deliti svojo modrost s svetom. Potrebujemo te, potrebujemo vas. In pa še zadnji del intuitivne napovedi za mesec oktober. Kam usmerjati svojo energijo meseca oktobra, da bomo lahkotne, bolj učinkovito in radostne dosegali svoje namene. Zelo jasno je prišlo, ne, svojo energijo usmerjajo praznovanje življenja, in to, da svojo pozornost usmerjamo v dobre stvari, ki jih ponuja življenje. Kajti veliko energije je potrebne za to, da nižje vibracije pretvarjamo v višje vibracije. In s tem pristopom miselnim in energijskim bo to lažje. Prav tako bo oktobra pretvarjanje nižjih energij v višje izjemno pomembno in potrebno, če bomo želeli tudi svoje osebne namene ali pa širše namene dosegati. Še to je pomembno, da se zavedamo, temnejše sile lahko transformiramo zgolj z močjo svoje volje in izgovorjenih besed. Tako da povabite v ospredje delovanje svojega elitnega uma, za razliko od opičjega uma. In link na video, ki sem ga že pred časom o tem posnela,
sem delila v celoviti intuitivni napovedi meseca, kako lahko to naredite. Je v tem videu neke ideje, pač intuitivno mu prisluhnite. Bom pa ta video ponovno podelila tudi v skupini. Naj vas ne zanese. Zmeraj, ko začutimo to svoje mojstrstvo, to svojo moč, ko v bistvu prevajamo skozi sebe čudeže v življenje, nas lahko tudi zanese. Ne slediti tej false light, rečejo, se pravi luči, ki se pretvarja, da je luč. Ne? Vklopite dve bistveni sestavini v svojo moč upravljanja. To sta pa sočutje in pa upravljanje z informacijami, se pravi razločevanje informacij in energij skozi milost v nasprotju od sodb ali pa ko te kar posrka ta moč. Ne? In tako lahko toksičnost v svojem življenju, toksičnosti bo kar precej, lahko da jo bomo zelo opažali, ampak na tak način lahko toksičnost v svojem okolju in življenju hitro transformiramo in povabimo tudi energijo zdravljenja, da deluje v našem življenju. Ja, za toksične zadeve v svojem življenju uporabljajte karkoli imate na voljo, katerokoli znanje. Del razstrupljanja je v programu Elitni um, tisti, ki ste ga naredili. En modul je posvečen samo miselnemu detoksu, ne? Tako da uporabljajte vse to, uporabljajte vse, kar lahko za programiranje vode, lahko uporabite tudi meditacijo takojšnjega sonca, ki je sklop. Jaz recimo dam roke okrog kozarca, prikličem takojšnje sonce, da se aktivira in v bistvu vidim, kako se vse snovi, ki niso dobre za moje telo, se pravi, ki imajo vibracijo nižjo od ljubezni, zberejo v eno točko in ta točka se transformira v ljubezen in voda ima takoj boljši okus. Tako da absolutno uporabite vse znanja, ki jih imate, zato da se naredite detoks v vseh pogledih, energijski, fizični, miselni. Zelo pomembno je. Še to sporočilo je prišlo, vsak strup lahko razstrupiš s svojim čistim namenom in mislimi. In tako boste oktobra utirali pot svetlobe in ljubezni. Kako boš vedel, seveda, da je to, kar sem že omenila, to je vse, ob čemer srce zaigra. Meni srce zaigra že ob tem, da spijem programirano vodo, ki ima veliko višjo vibracijo kot prej. Prav začutim, kako teče ta čudovita vibracija po mojem telesu navzdol. Oktobra se bo še bolj potencirala moč misli, se pravi, to, čemur boste dajali pozornost, bo raslo hitreje kot doslej. Tako da še posebej delajte na vseh nižjih vibracijah. Ne? Detoks je pomemben in dobesedno je prišlo oktobra, to moram podeliti, da se ta strup, prav beseda strup je prišla, ne? In jaz sem recimo danes celo sanjala, kako me je ful velika kača griznila v to roko, tu noter. Ne? In to je bilo v bistvu to. To je nek način, ko sem pogledala, potem moram še pogledati svojo sanjsko knjigo, ampak poguglala. To pomeni, da prihaja do zdravljenja nečesa, lahko pa tudi pomeni, kako je ne bom zdaj izrekla, strupen za nas, ker sem se s tem nekaj časa zdaj prejšnji teden ukvarjala. Tisti, ki želi energijski način za to, kako zaščititi svoje polje ali pa fizično telo, naj mi posebej piše, oziroma bom poslala eno pismo vsem, ki ste na moji listi, ker je lahko tega preveč za navodili, kako to narediti. Vse bo tam razloženo. Tako da dobesedno je oktobra prišlo, da se strup v obliki misli inicira v nekoga drugega ali pa vate. Tako da postavi svoj imunski sistem metaforično in pa fizično, dejansko, materialno. Kaj ti? Prišlo je, oktobra se bo na tak način pomanjkanje pretvarjalo v obilje, bolezen v zdravje, žalost v veselje, praznina v celostnost. Na drugi strani pa bomo skozi uspešno integracijo duhovnih lekcij prejemali modrost. Tako da ne obupati na tej poti, še posebej, če v tem trenutku, kar se lahko tudi pojavlja oktobra,
Poskušate najti smisel situacij, v katerih smo, ali pa jih razumeti. Vse bo prejelo svoj delec v mozaiku razumevanja, kmalu ali pa ob svojem času. Tako da pomembno je, da zaupaš ali pa si poiščeš pomoč pri ljudem ali bitih iz duhovnega sveta, ki jim zaupaš. Ne zanikaj resnice, zelo pomembno, in se ji ne izogibaj, ampak tudi ne dopusti, da ta morda kruta resnica na čase vpliva na nivo tvoje energije in na vibracijo. Oktobra bomo zelo podprti na področju ustvarjanja obilja, ki si ga želimo, tako da pomembno je stopiti ven iz energije boja in če želite živeti bogato, seveda in visoko vibracijsko življenje, je potrebno stopiti iz energije boja in morda bo pri tem koristila tudi ta mantra: kar je moje, me ne more zgrešiti. Dajmo skupaj ponoviti trikrat: kar je moje, me ne more zgrešiti. Kar je moje, me ne more zgrešiti. Kar je moje, me ne more zgrešiti. Tako da vlagaj svojo energijo oktobra v osvobajanje od omejujočih se prepričanj, v reprogramiranje svojega uma in na visoko vibracijske programe, ki jih želiš živeti. Seveda srčno vabljeni, celovita intuitivna napoved meseca ponuja še veliko več kot to, kar sem zdaj delila z vami. Srčno vabljeni k naročilu. Se mi zdi, da je zelo pomemben ta ritual meseca, ki je tokrat objavljen. In s tem v bistvu zaključujem intuitivno napoved meseca oktobra. Da vidim, če so kakšni komentarji ali vprašanja. Zdaj le pa, ne vem, Silvija, če si še z nami, ker si prva pozdravila, te bi samo prosila, da poveš eno številko od med 17 in samo trenutek in 149, kaj ti se pravi, pove številko med 17 in 149. Silvija, če si z nami, prosim, zapiši v chat. Če pa nisi več z nami, potem pa prosim, Nataša Gruden, če si še z nami, zapiši eno številko v chat med 7 in 149. Oziroma prvi, ki bo napisal, bomo tisto številko upoštevali, kajti gre za pripravo na teden iz ust bojevnika luči. Zapišite torej številko med 7 in 149. Vzela bom prvo številko, ki bo prišla v komentar. Da vidim, kaj bo. Aha, ok. Natalija Klasinc je prva zapisala, tako da vzeli bomo številko 55. In torej, ker je to mesec bojevnika luči, bomo napisali tudi, ni potrebno več pisati številke, zato ker sem rekla, bom vzela prvo, ki se bo pojavila. Gre za pripravo za ta teden in za sporočilo za vse, ki boste prišli v stik z tem videom. Tisti, ki gledate video na YouTube, prosim, lajkajte, če vam je všeč, in pa delite z drugimi, če vam je všeč. Naročite pa se tudi na moj YouTube kanal, ker s tem veliko, veliko pomagate pač ideji samega strastnega življenja, da se čim več deli med ljudi in tej visoki vibraciji, ki jo želimo s tem ustvariti, in obilju in vsemu skratka dobremu. Tako da, hvala. Bojevnik luči, sporočilo. In to sporočilo za ta teden se mi zdi, da je zelo pomembno, pa ga bom kar prebrala. Bojevnik luči se nikoli ne vede strahopetno. Beg je morda odličen način obrambe, vendar ne deluje, kadar je strah res, res velik. Ko bojevnik ne ve, kako naprej, se raje sooči s porazom in pozdravi svoje rane, kajti zaveda se, da bi dal z begom napadalcu veliko večjo moč, kot bi si jo ta zaslužil. V težkih in bolečih trenutkih se bojevnik spoprime z neljubim položajem junaško, z odrekanjem in s pogumom. Tako da naj vam te besede sedejo v srce
z njimi pojdite v ta teden kot bojevnik ali bojevnica luči. Želim vam čudovit teden, s nekaterimi se vidimo na četrtkovi meditaciji in do prihodnjič, do prihodnega ponedeljka vas srčno pozdravljam. Pa pa, čau!